Jaz sem Vanessa. Jaz sem Andreja. Jaz sem Jaka. Jaz sem Simon. Jaz sem Marko. Jaz sem Leon. Moja bi rad postal tisti, ki je rad drži v rokah orožja, bi rad postal junak, da bi rešil druga življenja, pa tudi zaradi iz družinskih razlogov, zato ker pač so mogoče bili predniki tudi vojaki, dedek, oče, pradedek, ali pa zaradi tega, ker ne dobi službe, se veste, kriza je. Vojak postane tisti, ki bi rad rešil druge ljudi, ki ima rad orožje, mogoče tudi zaradi denarja. Pa če so že njegovi predniki bili vojaki. Vojak lahko postane tisti, ki zna z orožjem, je psihično pripravljen vse prenesti. Ima koga že v družini, ki je tudi vojak, ter ki se rad žrtvuje za druge ljudi. V mojem bo kar veliko vojen. Sploh zaradi tega, ker vsak človek, naprimer, ko ugotovi, naprimer, tukaj v zemlji pa je nafta, bo najprej sprozen celo območje, potem pa, ker bo videl ves denar v tej nafte, bodo tudi osneževal okolje in vodo in zaradi tega se bodo ljudje začeli prepirati, kar bo pa prišlo posledično tudi do vojn. Mislim, da ne bo toliko vojn, ker če bo prišla vojna, več drugih ne bo, ker bo ta zadnja, ta najhujša in bo lahko fejs kritično, da bi skoraj vse uničili. Moja bo na svetu še veliko vojn, zato ker se vedno iznajde novo orožje. Jaz mislim, da bo prišlo do več vojn, kot so sedaj v Iraku pa v tem, pa v Afganistanu. Ne bo pa ravno prišlo do recimo tretje svetovne vojne pa to. Večinoma zaradi denarja in pa mogoče tudi hrane ali pa vode ali pa drugih pijač. Mogoče zaradi tega, kjer je čistejši zrak, kjer je bolj čisto okolje, mogoče tudi zaradi zlata. Jaz pa mislim, da veliko zaradi zemlje, tudi rodnin, pa te vsega novega, nikoli ne veš, da bodo izumeli kakšno novo zdravilo za malarijo ali pa kaj takšnega. Nikoli se ne nekaj novega izumijo.